Pozdravljeni, sem Vid Majer, moja Facebook stran za kvačkarije Spleternity in danes bomo, kot vidite, kvačkali kokoško. Kokoška prijemalka ali pa za odložiti kakšno posodo, jaz si rečem kar matkurja. In pomembno je, da je iz bombažnega materiala, namreč kakšni drugi materiali se hitro stopijo. Tako da je res pomembno, da je čisti 100% bombaž. Lahko je barvan, seveda po želji. Če pa je za okras kokoške, pa lahko tudi iz katerega koli materiala, ampak za odložiti vročo podlogo in premalko pa bombaž. Torej, potrebujemo prejico, rdečo bom delala danes z vami, in šivanko ter kvačko. Jaz bom tako naredila zdaj, da bom naredila malo debelejšo kokoško, večjo, da bom iz treh niti naredila. Tako da vam bom pokazala celo še en trik, malo bonusa v tem videu. In kak jaz naredim, kadar imam eno tanko nit, kak jaz naredim iz te niti tri. Torej debelejšo, kot da bi imela zelo debelo nitko. Tako, pa začnem z navadnim. Navadno zanko začetno, jaz tako dam tole, ta dolgo čres. Pa pol takole prepognem, da dobim prestico, temu rečem. Takole je prestica. Ok, ponovi vajo. Takole, takole je prestica. Zdaj pa v tole noter zajamem takole in potegnem. Dobim začetno zanko in zdaj v tej začetni zanki bom jaz samo primem ta kratko s temi prsti in palcem, to zahakljam na kazalec in zajamem nit, potegnem čez to zanko. Zdaj pa bom jaz to vlekla, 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 tako da si bom raztegnala fajn roke, pa še mi vmes tudi, evo, med kvačkanjem se tako malo raztegnemo, da nismo kar v eni prisilni drži. Tako, čira čara, hokus pokus, evo, in zdaj so tu tri niti iz ene, ne? To je zdaj takole daleč, si malo pripravim. Takle, tule pridemo pa do tegale končka, tak je pa tu na koncu. In zdaj, ko bom jaz prišla kvačkat recimo do semle, bom sam tule vmes v to zanko dala prste in potegnila to čres, a ne, pa bom spet podaljševala, gremo naprej, naprej, tako. Tako da bom skozi med kvačkanjem to počela in tako dobim iz tanke preje, debelo prejo. Tako. No, zdaj pa spet začnimo. Namesto čarobnega prstana, ko marsikomu dela preglavice, sem zdaj jaz našla en navaden, en nič lažji način. Torej, v bistvu spet začnemo s to prestico. Tako. Potegnem, si pripravim niti, tukaj le držim, to je ta kratka nitka, gre tukaj za začetnike, da pokažem še enkrat. Takle jaz to primem, da dam tukaj nit, takole, to pa tako. To je zdaj ta dolga nit. Tule potem primem s tem dvem prstim, zato da mi to nikamor ne gre. Takole je treba skozi držati. To pa se vmes, ko gre predaleč, spet ponovno zagrabim, zajamem. Takole. Zdaj začeli bomo z verižnim obvodom, ja. Pravi 4 je 1, 2. Samo potegnemo čez, 3, 4. Zdaj pa bomo to ta kratko nitko
zajeli in potegnili čez to. Ta zadnjo, takole. Evo, takle. Smo dobili en krogec. To lahko zdaj gre semle na to stran. Tako. Tu je ta luknica, krogec. V krogec notri začnemo. Čez potegnemo to dolgo nit. In začnemo s tremi verižnimi, ki nadomestijo eno šibično. Torej ena, dve, tri. Zdaj bomo pa naredili še 9 šibičnih. Šibična je, zajamem nit, grem v krog notri in tukaj ponovno zajamem nit, jo potegnem čez, so 3 niti zanke na kvački, spet zajamem nitko in potegnem najprej čez 2, mi ostaneta še 2 in na to ponovno čez 2. To je šibična petlja. Zdaj naredimo jih še 8, 2 že imamo, da jih bo skupaj 10. Zajamem notri, ponovno zajamem, potegnem čez, takole, najprej čez 2 in čez 2. Naredim jih še 7. Takle, zdaj preštejem, torej ta se šteje za eno rada ima zoom dobila, če se da, tole. Ok, očitno tak pač je. Kako zdaj preštejem te šibične? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tale 9 je pa za verižna, ki se šteje za eno šibično. Torej naredim še eno, zajamem nit, grem notri v lukno, zajamem nit, potegnem čez, so 3 gor in najprej skozi 2, nato še čez 2. To je šibična petlja. Zdaj pa grem tukaj le notri v to verižno. Ta je prva šibična, ta je pa verižna. Tak, potegnem čez. Nastal je krogec. Zdaj pa, da ne bo imela kokoška lukne tule v trebuščku, bomo tole kar potegnali. Nitko, to kar fejst potegnemo, da se zapre. Jaz zdaj to nit dan kar zraven. Tukaj le gor, na zgornjo stran. Takle. Nadaljujemo. Tako, da damo po 2 šibične v eno isto. Zdaj prvo nadomestimo s 3 verižnimi. 1, 2, 3. Na to v isto luknjo šibično. Takole. Evo ga, tukaj gledam, da tole že sproti noter upletam, da mi ne bo treba potem ekstra. In zdaj spet v vsako naslednjo okrog damo po 2 šibični petlji. 1 in 2. Gledam, da je nit notri skrita, ostanek niti od začetka. 1, 2, se vidimo, ko pridemo okrog.
takole. Zdaj preštejemo 20 šibičnih petelj bi naj bilo, oziroma 19 plus 1 tale 3 verižna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, plus 1 tale. In zdaj to tule notri v verižno zaključimo krog. Zdaj to je druga vrsta krogeca in tudi zadnja, ker zdaj ne bomo več v krogu delali, ampak o tem potem, ko pridemo na konc. Zdaj to naslednjo vrsto, da smo delali 10 šibičnih in v vsako od teh 10 po 2 šibične, tako da jih je skupaj 20 v drugi vrsti. Zdaj v tej vrsti bomo pa mi imeli zaporedje 1, 2, 1, 2, se pravi, za prvo tisto 1 bomo naredili 3 verižne, v to je prva, v naslednjo, torej v tej vrsti bo zdaj to v ta prvo, ta pravo šibično, bomo pa naredili 2 v isto. Tole je treba podaljšati prejico oziroma odebeliti. Takle potegnem čez. In vlečem, da si fajn raztegnem še malo med kvačkanjem. Okle. Kole, skor tule sedim pred pečko. Evo. Tako. Se pravi, to je zdaj ta druga šibična, pardon, šibična v isto. To zaporedje bo torej 1, 2, 1, 2. Se pravi, ena šibična v naslednjo bomo v isto naredili 2 šibični petli. Takole, 1, 2, 1, 2, ne, pardon, 1 in 2 in 1 in 2 in 1 in 1, 2, v isto. Takole je zdaj to zaporedje. Se vidi, tu so 2, tu je 1, pa 2, 1, 2. In to ponavljamo do konca, do te zadnje šibične in se dobimo ponovno spet tam. Takole, evo, jaz sem zdaj že na koncu. Tukaj imam 2 šibične, na to 1 in na koncu bom dala še v isto luknjo prejšnje vrste šibične 2 šibični petli. Takole je zdaj to na koncu. Tu so 2 petli notri. Tu se je začela vrsta. Zdaj pa ne bomo šli več v krogu, da bi to do zaključili krog, ampak naredimo 3 verižne in obrnemo. Te 3 verižne so pravzaprav že za eno šibično, kao iz prejšnje vrste bi se lahko rekli. Tak, da jo. Evo. Malo sem prekinila, sem pošpegala na tisto kokoško, ki sem jo že naredila. Tako da zdaj imamo 3 verižne v novi vrsti, ki smo obrnali in eno šibično naredimo v isto luknjo, torej v tukaj v ta prvo. Tako.
Zdaj ta sekvenca zaporedje se bo pa delala tako, da so dve šibične v isti šibični prejšnje vrste in na to po ena v vsako naslednjo, v dve naslednji. Na to spet dve v isto in ena, dve vsako za sebe. Zdaj dve imamo v isti, naredimo dve šibični vsako posebej, tole si podaljšam, tole prejico, da imam debelo, da bo malo večja kokoška, da bo že kar za posodo odložiti na mizi velikosti. Tako da zdaj imam dve, pa ena posebej, druga posebej in na to ponovno v tole naslednjo šibično naredim dve šibični prej petli, tole ena in dve v isto. In v naslednji dve v vsako posebej eno šibično petljo, na to ponovno v isto dve šibični petli. In to zaporedje bomo zdaj do konca okoli ponavljali, tako da se vidimo na koncu vrstice. Takole torej, zdaj imam jaz tule še v zadnjič v tej vrsti dve šibični v isto petlo iz prejšnje vrste in na to predzadnja šibična in zadnjo šibično, včasih kar malo težje gre, ampak se potrudimo, zadnjo šibično takole notri. Tako da na koncu pride ta, po tista, ko je ena sama. Zdaj na koncu so dve, pa pol ena, ena. In zdaj za naslednjo vrsto to lahko že prej obrnemo, lahko tem. V glavnem začnemo, spet šibično nadomestimo s tremi verižnimi in začnemo v isto prvo luknjo. Naredimo šibično, tako da bo to v bistvu, na začetku so dve v isto, zdaj v tej vrsti, tole sem malo blizu šla, pa si bom s kvačko pomagala tokrat, takole da malo črez dobim in potegnem se, raztegnem. Naslednja vrsta pa, najbrž ste že uganili, bomo pa omes, med tem, ko so dve v isti, bomo dali pa tri vsako posebej. Torej, na začetku vedno so dve, na to dve v isto, na to gremo tri vsako posebej, torej šibično petljo v šibično iz prejšnje vrstice. Tako da zdaj to vrsto pa bo zaporedje dve v isto in tri vsako posebej. In v naslednjo imam spet ena, dve v isto petljo in na to tri vsako posebej. Takole je dve in tri. In zopet dve v isto, pa tri vsako posebej, ponavljamo okoli.
Takle sem že tu pri ta zadnji, dvojni šibični v isto prejšnje vrste. Na koncu naredim še tri enojne šibične v vsako posebej. Zdaj tale ta zadnja men vedno dela izzive, pa takle, ker nekam noter v bistvu pol taknem, ker tako detaljno se spet ne vidi. Takle, evo, zdaj smo na koncu te vrste in zdaj, zato, ker imam jaz že bolj malo prejice, bom jaz pač naredila malo manjšo kokoško, velikost si lahko sami prilagajamo. Tako da naredimo več vrst, manj vrst, moja bo pač prijemalka na mesečno podlogo, pa za kako džezvo, za kafe bo pa že dovolj velika tudi za odložiti. Tako, da, jaz bom začela delati tele, kak bi temu rekla, hribčke, pernate hribčke, kokoškine pernate hribčke. Kole okol, da bom prišla do glave. Potem bomo šli pa takole sem. Tako da zdaj sem tukaj naredila recimo v tej vrsti. Bom obrnala in na to nadaljujemo s temile. S to osnovno barvo še. Ne to na vrhu, ampak to s tem perjanicam. Tako da kar akcija. Evo, zdaj sem tu na koncu. Že zdaj lahko naredim eno verižno. Potegnem čres, obrnem. In v to, ta prvo. Naredim eno gosto petljo. Gosta petla je, da se samo notri čez utakne in zagrabi, zajame nit, potegne čres, imamo dve niti na kvački, na to ponovno zajamemo nit in jo potegnemo čez te obe. To je gosta petlja. Zdaj pa bomo mi skos okrog delali tako, da po tej gosti petli bomo naredili 5 šibičnih petelj, s tem, da bomo preskočili 2 iz prejšnje vrste in v tretjo to delali. Vse bo zdaj v tretjo se delali, vse do konca okoli vrste bomo vsakič za vsak šiv preskočili 2, ne za vsakega, no, ampak se boste pol videli naprej, v glavnem zdaj šibičnih 5 naredimo v tretjo. 1, 2, 3. V isto jih naredimo 5 torej. Vmes takole podaljšam nitko, se malo pretegnem, kako je fajn, paše, ne? To pa res, to pa vedno paše, malo se pretegnem. Takole, zdaj imam jaz 3, 1, 2, 3, štiri in peta. Gledam, kako bi tole zoomirala, pa menda svetloba ni prava, ker kamero sem jaz očistila prej, predno sem začela, tako da vsej se vidi dobro, ne? Če ne, se pa slišimo dobro. Tak da, 1, 2, 3, 4, 5 v isti. Vmes med tem petim šibičnim v tej perjanici pa pridejo goste petlje, torej preskočim 2 v tretjo. Naredim gosto petljo, tako da gre, bodo hribčki. In zdaj ponavljam okoli, preskočim 2 v tretjo, naredim
5 šibičnih petelj. 3, 4, 5, 6. Čist do konca ne bomo šli, tule bomo. Majčken prej se bomo ustavili, tako da pokažem. Evo, malenkost prej se bomo ustavili, to je zdaj takole. Malo prej se bomo ustavili, toliko, da bomo naredili malo ravnih, potem pa tole, ta veliko perjanico za glavo. Tako da se vidimo pred koncem, ampak ne čist do konca delati. Malo prej se ustavimo, tako da bomo naredili vmes še par gostih in nato v to čisto zadnjo še veliko perjanico. Iz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Iz 8 šibičnih petelj. Tako da se dobimo tukaj le. Evo, do tja pa kar veselo perjanice. Torej, 5 šibičnih, preskočimo 2 in v tretjega gosto petljo. Vmes med perjanicami 5 šibičnih, se pravi na to spet 1, 2. V tretjo šibičnih 5. Takole. Zdaj štejem tukajle. Se pravi, jaz sem naredila 1, 2, 3, 4 vrstice. Osnovne kokoško, ta prva, druga, tretja, četrta, 5, rečemo, ne. Torej, pri zaporedju, da so 3 vmes med dvema v isto. Pri tem sem dobila perjanic, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 perjanic. Ker vem, da tukaj, ko je bila pa še zraven vrsta, da je bilo zaporedje po 2, pol pa vmes. 1, 2, 3, 4 in na to spet 2. Pri tem, da so pa 4 vmes, takle, da se bo boljš videl, tak, da so pa 4 vmes, je bilo pa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 perjanic in 9 velika za glavo. Mi zdaj pa jih imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zdaj jaz bom zaključila tako, da jih bo 7, vi pa lahko kadarkoli tudi, če zmanjka recimo prej, lahko pa tudi kjero vrsto drugačne barve, pa bo pač pisana kokoš, po želji, jaz sem pač zdaj le tokrat takle naredila in zdaj tukaj le bom to za fiksiranje vmes med perjanicami, med hribčki, dolinco sem že naredila eno, gosto. Zdaj bom naredila tukaj še 1, 2, 3, 4, še 5 gostih petelj. V predzadnjo pa bom naredila perjanico iz 8 šibičnih petelj. V ta zadnjo pa pol gosto, da fiksiram. Torej, mi smo zdaj tukaj le, ker smo iz perjanice fiksirali z gosto petljo. Naredimo še 6 gostih, torej 1, 2, tako da jih je 6. Torej, za perjanico je 1, 2, 3, 4, 5, 6 gostih. Zdaj pa bom kar v naslednjo zraven, nič preskočila, bom kar v naslednjo začela delati teh 8 šibičnih petelj, ki bodo za kokoškino glavico. Takole, 2,
tri, štiri, sedem, še ena in je osem. Podaljšam nit. Osem. Takle je glavica zdaj. Zdaj tu v, tole bom malo takole potegnala, da pridem do tele. Čisto tukaj le zraven. Torej v to ta prvo pa samo to, temu se reče polgosta petlja. Polgosta, gosta je bila, da smo tako zahakljali pa čez dve. Gosta bo pa, da že toliko čez potegnemo, še čez to potegnemo. Takole. Evo. Zdaj bomo pa tukaj le takole dol delali goste petlje, tu bomo naredili za obe sitzanko in potem do tukaj le gor tudi goste petlje. Tako da to pa kar v ta velike luknje gosto in pol kar tako zraven. Meni pridejo to zdaj druga, pa tretja kar tu vmes. Četrta. Tukaj not. Hop. Peta. Torej, šesto bom dala pa kar tukaj le vmes že. Torej, med tele, tule v ta veliko zanko. Tako, vmes. To je ta. Zdaj pa jaz bom naredila 12 verižnih za obesek. Ena, dva, tri. Pet, šest, sedem, osem, devet, deset, enajst, dvanajst. Preverim, če mi ustreza. Ja, meni bo tole dovolj. In v isto lukno, ko tukaj ven delam, ko sem začela s temi verižnimi, v isto nazaj naredim spet gosto petlja, včasih, ko je več teh niti, se kaj vmes potegne, pa pač ponovi vajo naredimo. Tole lahko tudi kar odrežemo že zdajle. Takole. Ker noter smo že tako prej ukvačkali, tako da ni problem, če se odreže. Malo me je motil, pa sem si jo kar prvo šla odrezati. Ko se pravi, zdaj v isto, ko smo začeli ven to verižico delati, v isto notri zaključimo. Takole. Zdaj pa spet tule do gor goste petlje. Kar tako tukaj vmes, ko je prostor. Tako vmes, pa pol tu vmes, pa pol spet tu tak lukna, do tukaj gor. Do začetka perjanic, torej delamo goste petlje. Tako. Kar ne skrbeti, tudi če bo kaka več ali pa manj kot pa pri meni,
se ne bo tako poznal. Če jih bo pa res premal, bi pa mogoče kokoško takle okolovinka spravili, pa je popravimo. Takole. Zdaj pa tu v začetek te vrste samo čez potegnem in zaključimo tako, da potegnemo še enkrat samo čez. Takle imamo zdaj zanko. Tole odrežemo. In to potegnemo čist čez, pa zategnemo. Ekola. Zdaj pa imamo na vrsti tale okrasek. Tako, to bomo tudi tukaj le začeli. Tule smo zdaj končali. Bomo tukaj začeli, to pa delamo samo goste, navadne in pa dolgo gosto vmes. Tako, v vsa, tu bojo po ena, ena in dve v isto. Ena, ena, pa dolga. Navadna, navadna, dve v isto. Navadna, navadna in dolga gosta petlja. To vam bom pokazala sproti, kako in kaj. Barvo pa bom jaz izbrala kar ali bi rumeno, ali bi srebrno, jaz bom kar rumeno, srebrno bom, takole, da pridem do začetka srebrne, takle, na začetku si spet pripravim to, da bom imela tri iz ene, da bom imela debelino treh. Torej, začnem navadno začetno petljo, jaz to s prestico primerjam takole in potegnem. Takle za začetnike, če kdo še, da ni treba na začetek videa iti. Zdaj pa tu samo čez potegnem in vlečem, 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 to vlečem, dolgo, dolgo vlečem, vlečem, še vlečem, se fajn pretegnem, tako da dobim tri niti. S tem si odebelim prejico, da pol tudi večjo kvačko vzamem. Tako da, če bi bila ta ena, bi vzela recimo za 2,5 kvačko, zdaj imam jaz za 4, številka 4 kvačko za 3 te niti in začnem. Tole bom sproti noter ukvačkala. In začnem na tele lukni. Tukaj se je to končalo. Torej, če je tole je prva šibična, ena, dve, rikverc od šibičnih. Si pripravim nit. Tako da jo samo čez potegnem. Tudi to srebrno bom istočasno, ta kratek konec notri ukvačkala, tako da si to tule skupaj držim. Za začetek potegnem čez eno verižno, fajn zategnem in v isto naredim eno gosto petljo v naslednjo. Tudi eno zraven tole nitko torej upletam, tudi naredim gosto petljo, to je na začetku. Zdaj smo prišli pa do teh verižnih šibičnih. Tukaj pa bom v prvo in drugo
naredila po eno gosto petljo v vsako tretjo v kolo kol perjanice, pa po dve gosti petli. Tako da kar gremo. Ena. Ena. In na to v isto. Ena, dve. Zraven tele niti upletam, da mi ne bo potem ekstra treba še šivanko. In nadaljujem. Ena gosta petlja, ena gosta petlja. Pa smo pri tej ta dolgi gosti petli, to pa je v bistvu nič druga, kot da ne bomo tule noter šli, ampak bomo šli tule spodaj notri. Ja, normalno bi šli v zgornjo tule luknico, to bomo šli pa tu, kjer je ta notri narejena. Tu spodaj, torej. V to luknjo in potegnemo pač čez, pa bo zato takale višja, kot pa te ostale. Nadaljujemo, spet smo pri prvi. Šibični, normalno, šibično, dve navadni, torej vsako v svojo iz prejšnje vrste, v tretjo pa dve v isto. Ena, dve, in nadaljujemo, dve. Vsako posamezno in na to ena dolga gosta petlja. Torej ne gremo v tukaj zgore, kot bi, ampak v luknjo pod to. Takole in pride pač daljša. To delamo okoli po teh perjanicah, hribčkih, takole do ta zadnje šibične in na to še v naslednjo prvo gosto. Tako da to je samo po perjanicah. Evo, se vidimo okoli. Takle, zdaj sem v bistvu tu napred zadnji, ko dam dve goste v isto, v sredinsko torej. Od petih grejo dve goste, na to ena gosta petlja in druga gosta petlja. In tale dolga gosta petlja, ki gre tukaj notri, ne zgoraj, ampak tu v spodnjo luknjo. Kole si podaljšam. Nitko. Ekola. In na to še v ta zadnjo perjanico. Ena, dve gosti. In dve v isto. Petljo prejšnje vrste, torej v sredinsko šibično od petih. In na to dve gosti, so bili zadnji dve in tukaj v to ta prvo gosto od te vrste pa naredim pol gosto petljo, kar pomeni, da samo potegnem čez in zaključim. Zaključimo pa tako, da še enkrat, da naredimo v bistvu eno verižno. Odrežem in to potegnemo čez in zategnemo. Tako, takle imamo za enkrat. Tole sem ugotovila, da malih takole raztegnem, ker se malo zvijuga in potem je lepe oblike. Takle je za enkrat tale moja kokoška.
Čudovita je, barve se res ne vidi, se taka rdeča na kameri. Moram še tele barve in kamero svetlobo naštudirati, kak da bo še lepšo vse skupaj izpadlo. Tako. Zdaj pa, kaj zdaj, klunček? Klunček za klunček, bo kar rumena. Takole. In seveda ponovno si pripravim tole prestico, da naredim prvo zanko, da si odebelim iz ene niti v tri. Tega ne bo zdaj treba tako veliko, jaz sem dala recimo od prstov dolžine, kak bi rekla, če potegnem malo nad komolcem, pod ramo, dolžino tega, kjer se konča, več tako po moje ne bomo rabili. In klunček začnem delati v tole tukaj, ko je glava. In v, to je še gosta, tukaj, ko so te šibične, v ta prvo šibično. Takole. In tukle bom pustila, takle nekako potegnem čez. To dam na strani, na to samo eno. Ena, dva, tri, štiri verižne. V ta drugo od kvačke bom naredila pol gosto, torej samo čez potegnem, v tele dve. Eno gosto in ta drugo gosto petljo. Takole. Fiksirala pa bom tako, da bom v ta drugo šibično naredila pol gosto, torej samo čez. Takle je klunček torej. Da ga zaključim, naredim še eno verižno. Tukaj nekje odrežem. Tako potegnem to čez in dobro zategnem. Tudi tukaj le dobro zategnem. Zdaj pa bomo vzeli šivanko. In tole notri spravili. Jaz to naredim kar takole. Ja, se je dopadlo, bom pokazala. Meni gospe se je dopadlo, kako jaz tole utaknem v iglo. Tako da najprej takole prepognem. Pritisnem in malo potegnem, tako da se skupi nitke zbijajo. In potem gre enostavno čez. Ker se tako prelomi to, te niti, da super gladko gre potem igla čez vse niti. In kadar je bolj kratka nit, si tako čist na začetku šivanke dam, ne na koncu, ampak tu na začetku, da je tudi šivanka bliže in gre ravno notri. To pa samo takole. Se notri vmes. Pravi nitka. Zdaj tele debele igle so, niso špičaste, tako da nitko ne varno, da bi se kaj piknal. Takole in čres. Imam kar fejs debelo iglo. Si lahko pomagam s škarjami čres, da gre takole. Evo ga.
Takle. Jaz sem tako ziheraš, pa bom še za nazaj dala, ampak ne v isto. Recimo ampak tule zraven. Takole. Da bom še nazaj. Eno vrsto. Da si škarjam, spet pomagam, da porinim to čim bolj čres. To držim, gre lažje, bolj zihar, vsaj meni se tako zdi. Takle, štele nitke naravnam, da ne bo kaj štrlelo in odrežem. Pazim, da odrežem to, ki sem že naredila in ne one druge. Pa še tole, tole pa zdaj lažji noc pravi, če tole stran odrežemo. Takle. Evo. Takle, zdaj eno nitko smo že noter ušil. Še drugo, zdaj, ker je tako kratka, recimo, bom jaz to naredila tako, da bom najprej noter dala šivanko, pa potem tole kratko nitko. Takle jo primem, da jo zmučkam čim bolj ploščato, da gre lažje čez uho. Dam čist takole na kratko in čres. Takle. Ker sem ziheraš, bom še enkrat takole nek na sredo noter. Pa še v tole smer. Takle. Takole. Ker je kratka. Torej čist takole na bliz. Tole notri. Tak. Ponovi vajo. Torej čist tole na koncu jo zvijem. In jo not porinem. In čres. Tole lahko si pomagam škarjicam. Takle so se malo zahaklale, evo, tako da kar škarjam čres porinem, ker je tole reži na droben vse, takle malo zategnem, evo, klunček, odrežemo. Tako tudi ostale nitke notri spravimo. To dam vedno jaz tole notri. Z te strani bo lažje. Tako da se vidi, pardon. Takle. Takole. Tegnem skozi, če si gre na težk, malo pošraufam. Takole. Takole. Se lepo vidi. No, odlično. In še malo rikverc.
Tak, zdaj tole še notri spravimo, takole odrežemo in kokoški je treba narediti še, kako se reče, pokronico gor. Kokoški ima beteline pa vse, pa zelo ne vem, kako se temu reče. Ajaj. V glavnem potrebujem spet tisto. Šivanka zdaj le ne rabim. Potrebujem pa, evo, prestico, da naredim začetno zanko in trojno nit, tri niti. Takole potegnem, takle bom menda kar dovolj. To pa bom zdaj začela, jaz kokoški kaki še frizurco naredim. To bomo pa zdaj začeli od kljunčka, eno spustimo v naslednjo. Tako. Torej, tukaj smo kljunček naredili, to eno spustim v tole skozi to. Potegnem takole, malo dle stran, potegnem tole nit, tole tu držim, ta dolgo, pa zdaj eno verižno. In v isto luknjo notri eno gosto petljo. Takole. Zdaj v naslednjo bomo naredili eno gosto, eno pol šibično, kar pomeni, da naredimo začetek isto kot pri šibični, zajamemo nit. Obodemo, zajamemo, potegnemo čez nit in imamo tri na kvački. Zdaj bomo pa čez vse tri na enkrat dal kvačko in to je pol šibična. Na to naredimo v isto luknjo kot gosto pol šibično še eno šibično. Takole. V naslednjo pa naredimo pol gosto, kar pomeni, da potegnemo samo čez. Tukaj zraven, pa še, jaz bom dala kar eno gosto, pa eno šibično. To se lahko tudi poigramo pri teh, roža se reče, roža, evo. In v isto notri bom jaz zdaj dala pol, ja ne bom, v naslednjo. Bom dala pa pol gosto, torej samo čez. Nekako se reče tudi, da se fiksira, takole. In zdaj zaključim, tako da naredim še eno verižno. Odrežem. Takle in dobro zategnem. Tole sem sproti že notri upletla, ukvačkala, tako da to lahko drežem. Tisto začetno nit, ko je bila med tem, ko to bomo pa ušili not. Ušijemo. Ekola. Gremo kar po isti vrsti noter. Kosi pomagam s škarjami, če je pretrdo. Evo kokoška, še malo pa bo zakokodakala. Takle, pa še malo nazaj.
gledamo, da ne gremo v isto nazaj, ko smo sem prišli, ker pa nismo nič naredili. Takole. Malo pošraufat. Ekola. Tole odrežem. Zdaj pa tale naša lepa lušna kokoška potrebuje le še eno reč. Oči! Oči! Evo, moj pomočnik nam je razkril skrivnost. Oči še potrebujemo. Tule mislim, da bo najboljše, da naredim skoraj rumeno očko. Ali bi modro lahko? Poglej, sem našla eno modro nit, katero spoh vedela nisem, da imam. Takole, pa bom naredila modro očko. Takle bom kar iz dveh. Aha, kaj pa je tole neka? Nekaj posebnega bom takole. Takole. In to v bistvu iz dveh mislim tako, da bo na koncu štiri. Da bo bolj debelejš, ne? Da, ko dam na polovico dve, pa še dve, nastanejo štiri niti. Tole bom odrezala tukajle. Ker se tule nekaj zvozla nitka, da ne bom tizga uporabila tako. Zdaj jaz ne bom nič vozla delala, ali bi. Lahko bi, bom poskusila, do zdaj nisem, pa probam vsakič kaj na nov. Kak bo kaj z vozlom prišli, če bo lažje, potem na koncu nimam še tukaj te vrste izkušenj z očkami, pa dajmo probati. Zdaj bom jaz naredila tule vozel. Takole. Bom dala očko od zadaj, tukaj le notri. Takle. Pa takle zraven. Tule grem jaz rada takle v tetle vozo noter. Takle se bo boljš videl. V vozo notri. Da se to sam sebe v bistvu pol drži, bi jaz temu rekla. Takle pa bo treba še kaj enkrat ali dvakrat. Mogoče bo enkrat dovolj. Zadi gledam, da tole poravnam. Tudi spredaj, pa še dam tukaj le notri. Lepa očka pride, čudovito pride tako. Zdaj bom jaz tole odrezala, tule pri šivanki. In tole mi vedno dilemo naredi, kako pletiti tole notri, ampak pač cik-cak, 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 tak, da bo držal sam sebe. Evo ga. Takole. Pa še enkrat. Tule gor. Pa še enkrat tule not. Lepa muzika, čudovita glasba. Kot nalaž za odstvarjanje, ker pozabimo na čas in super. Evo, takle. Takole, tole bom pa zdaj odrezala. Malo ji pustim. Tako. Ekola. Zelo mi je všeč. Zelo mi je všeč tale barna kombinacija kokoške.
Upam, da je tudi vam všeč, da vam je bilo všeč tole početi z menoj, gledati, mogoče poskusite. To je to za dan. Zahvaljujem se vam, Maja Wittmeier, moja Facebook stran Splet Rniti z Y-om in se že veselim naslednjega videa. Le kaj bo, le kaj bo. Vesela bom predlogov. Če si želite kako posebno malo reč, da vam pokažem zakvačkat, drugače bo pa pač po moje. Prav, uživajte, čau, čau, hvala.